hladnega na toplo, iz minusa na plus 18. Velike podnebne spremembe, rezultat pa isti. Sedma tekma in sedma zaporedna zmaga. Padli so tudi Korejci. Padel je tudi Njongnjam, korejski prvoligaš, pri katerem so tekmo vzeli tako resno, kot bi šlo za točke, le s temi menjavami, tako da je bila preizkušnja Beleku vse prej kot ena v nizu pripravljalnih. Nogometaši prvoligaša iz Južne Koreje so med uvodnim prilagajanjem prvi prišli do priložnosti. Jong je poskrbel za ogrevanje. V mariborskem moštvu Mezga zaradi bolezni ni nastopil, manjkajo tudi poškodovani Mejač. Vršič pa v pozni priključitvi še ni v tekmovalnem ritmu. Znova so dragocene minute dobili tudi najmlajši udeleženci priprav in med njimi je najprej Hotić ogrozil vratarja Parka. Damjan Vuklišević pa ga je premagal. V akciji za 1-0 natančna podaja Villerja iz prostega strela in spreten zaključek 18-letnega branilca. Hitro novi Korejci niso ostali dolžni. Song je prodor zaključil z natančnim udarcem in izenačenjem, niso pa mogli do preobrata. Ob naslednjem soočenju, 2 minuti pozneje, je Handanović dvoboju 1-1 ustavil poskus Jonga. Na odmor se je odšlo z 1-1, po osvežitvi pa še bolj živahno nadaljevanje tekme. V 61. minuti najprej novo vodstvo, strelec Fajč, ki je bil najspretnejši v gneči pred vrati. Žal pa je takoj moral z igrišča zaradi poškodbe v želji, da bi spravil žogo v mrežo. Dodaten pregled bo pokazal, če so tukajšnje aktivnosti zanj končane, po prvih ocenah gre za natrganost stegensko mišico. Na to smo z začudenjem pospremili nerazumljivo odločitev poljskega sodnika, ki je dosodil 11-metrovko za Njongnjam. Darilo izkoristil Bosančić in rezultat še drugič izenačil. Želji po zmagi so Korejci včasih šli čez dovoljeno mejo, iz njihove nešportnosti v 81. minuti je nastala nepotrebna gneča, sodnik pa se je znova prilinil v spredje in prekinil dogajanje z oboje stransko izključitvijo. Z igrišča sta morala Filipović in Park Ju-song. Končnica tako ob 10-10, uspešnejši pa so bili mariborski nogometaši. V 87. minuti sta akcija za zmagoviti gol začela Tavares in Moravac, Stojanović ni odlašal s podajo v sredino, z dovolj odmerjenim in natančnim udarcem pa mrežo zatresel Damjan Bohar in vsi poskusi korejskega vratarja, da bi žogi preprečil pot čez golovo črto, so bili za manj. V bistvu smo še v tej fazi, ki je še kaj nekaj fizike, no, mislim, da naslednji teden se bo ta intenzivnost začela spuščati, tako da z tehničnega vidika še ni tisti nivo, ki ga mogoče pričakujemo, ampak ena taka ekipa, kot so bili ti danes res, vidi se, da znajo igrati, da se znajo tudi taktično postaviti in da ti tudi lahko naredijo kar dosti problemov, tako da treba biti pripravljen in z glavo tekmi vseh 90 minut in mogoče tle se da še kaj dvigniti na višjo raven, ker smo da oba zadetka stala malenkost prepoceni, čeprav so tudi sodniki imeli svoja prsta vmes. Je pa res videti, da igrajo oziroma trenirajo malo drugačen slog igre, kot se pa igra večinoma v Evropi.